Lastnik vrta na Dolenjskem je rastline razporedil tako, da je vrt privlačen v vseh letnih časih. Neredko se izkaže, da se najlepši vrtovi ne razkazujejo ob glavnih ulicah pred lepimi hišami. Nekateri vsebinsko bogati in z občutkom za lepoto urejeni vrtovi se skrivajo tam, ker jih ne bi nihče iskal. Tak je vrt Tomaža Vesela v manjšem kraju na Dolenjskem, skrit, napol umaknjen, ob hiši, ki je z ceste skoraj ni videti. Vrt Tomaža Vesela ni majhen, saj meri zemljišče približno 1700 kvadratnih metrov. Lastnik vrta se je po končani gradnji hiše znašel pred odločitvijo, ali naj ohrani zaraščen sadovnjak ali pa okolico preuredi. Začel je sajenjem okrasnih dreves, hkrati pa je prizadevno iskal znanje o rastlinah in vrtovih. Vrt je dobival sedanjo podobo v zadnjih 15 letih. Lastnik ni želel kopičiti rastlin v zbirke, kot se to pri nas pogosto dogaja. Pomembneje mu je, kakšna rastišča so primerna za določene okrasne rastline. Pri tem upošteva tudi skladnost barv, rastline razporedi tako, da je vrt privlačen ob vseh letnih časih. Tomaž Vesel se po zahtevnem delu v službi najraje sprosti prav z negovanjem vrta. Preseneča pa njegova ročna spretnost. Sezidal je letno kuhinjo, lepo senčico in kotička za pripravo jedi. Ni vešč le obračanja kamnov in priprave malte. Zna tudi variti in kriviti različne ostanke iz železa. Tako so nastale fantazijske figure, v katerih vselej začutimo kanček igrivosti. V teh dneh so gotovo cvetovi rododendronov ali slečev tisto, kar z močnimi barvami najprej pritegne opazovalca. Vrt je Tomaž Vesel zasnoval tako, da se posamezni kotički nizajo ob veliki osrednji trati. S tem je prostorsko ustvaril osrednjo ravnino, ki omogoča pogled na vse strani, vabi k sprehodu po njenem robu in hkrati omogoča, da rastline dobijo dovolj svetlobe za rast. Kot je primerno za sonaravno oblikovan vrt, na Veselovem vrtu ni ravnih linij. Gredice, trata, poti in druge vrtne prvine so nepravilnih, mehkih oblik. Blizu hiše se razprostira precej veliko zemljišče, kjer nastaja zbirka posebno lepih in redkih dreves ter grmovnic. Ob tej zbirki leži obsežen zelenjavni vrt, za katerega skrbi Tomaževa mama. On pa iz svežih vrtnin rad pripravi sveže jedi. In kot da vse to še ne bi bilo dovolj, so na tem zemljišču postavili pravo kamro. Dolenci bi rekli podek. Poleg nje pa dvojni kozovc, topler po domače. V njem je našla prostor zbirka starih predmetov iz kmečkega okolja. Ko se obiskovalec vrne z prehoda po zelenjavnem vrtu in zbirki redkih dreves, se mu prileže počitek v katerem od kotičkov na okrasnem delu vrta. Prostorov za posedanje in uživanje v lepoti na vrtu Tomaža Vesela gotovo ne manjka.